Pozdravljeni v oddaji Ambienti, oddaji, ki vabi k lepšemu bivanju. Vsi poznamo vodilo manj je več, ki nam lahko v mnogih primerih polepša ali poenostavi življenje. Kaj pa, ko gre za manj kvadratnih metrov, na katerih se moramo znajti? Majhne bivalne površine predstavljajo poseben izziv, ampak s pravo mero iznajdljivosti, potrpežljivega načrtovanja in predvsem s pomočjo strokovnjaka lahko tudi majhnim kvadraturam vdahnemo udobje, funkcionalnost in značaj velikih. Dva odlična primera delimo z vami tudi danes, ampak najprej gremo nekam, kjer je bilo kvadratnih metrov povsem dovolj. Prekrasnih razgledov pa še več. Kdor ima srečo, da najde zemljišče, ki mu ponuja nepozaben pogled na okolico domovanja, dobi odlično popotnico in priložnost ustvariti dom, ki mu ni para. In zdi se, da je hiša na Primorskem unovčila vse adute izjemne lokacije. Poglejte ta fantastičen razgled na Tržaški zaliv z okolico. Ampak ne le pogled, izjemna je tudi hiša, ki sta nam jo prijazno odprla Marko in Tanja Socerba. Gotovo lahko rečemo, da je vila v naselju Strmec tik pod gradom Socerb eno najbolj privlačnih domovanj, kar smo jih obiskali med snemanji naših ambientov. Lastnik Marko izhaja iz kraja Dolina, na italijanski strani meje, tik pod strmim robom, na katerem sta si z ženo Tanjo postavila svoj dom. Zavedajoč se srečnega naključja, da sta našla tako zavidanja vredno lokacijo, sta veliko razmisleka, moči in sredstev vložila tudi v sam objekt in njegovo notranjost. Pri tem sta ju vodila arhitekta Gašper Demšar in Miha Maček iz biroja Demšar Arhitekti. Ko človek pride na takole sanjsko lokacijo, takoj vidi velik potencial, ampak kaj taka sanjska lokacija predstavlja za arhitekta? Ta parcela, ta zemljišče, ta lokacija je darilo za arhitekta. Gre preprosto za en splet, se pravi pogleda, orientacije, na splošno kulturnega oziroma naravnega okolja, ki tukaj je pravzaprav že sam po sebi atraktiven, govorimo o kraškem terenu. In nenazadnje imamo tukaj močen poudarek še na pogledu, razgledu, ki je dejansko se vidi cel Tržaški zaliv, z vsemi tudi dogajanji se zelo dobro vidi in podnevi, še zlasti pa ponoč. Pika na i je pa seveda prisotnost gradu Socerb, ki se dejansko iz zemljišča vidi. Kakšna izhodišča pa je ta sanjska lokacija narekovala? Jaz mislim, da je eno glavnih izhodišče predvsem ta odgovornost do lokacije same. Se pravi, na eni strani seveda odgovornost do naročnika, tistega, ki bo tukaj živel in užival v bistvu te prekrasne poglede, te prekrasne ambiente, na drugi strani pa predvsem odgovornost do te narave ali pa naravnosti te lokacije, ki se od gradu spušča proti Tržaškem zalivu. No, kakšni so neki osnovni gabariti in kvadratura objekta? Zdaj tako, objekt je sestavljen, bomo rekli, iz dveh glavnih delov. Eno je hiša, drugo je pa dodatek, lamela, ki je urinjena, ki se na severni strani drži objekta in je urinjena v padajoč teren. No, sama hiša, mislim, da je 16x7 metrov, medtem ko ta dodatek, ta vzdolžni objekt na severni strani, mislim, da ima na koncu z vsemi zidovi mero 50 metrov. Govorimo pa o 350 kvadratnih metrov neto površine v vseh prostorov. Vhod v samo hišo je umeščen v prej omenjeno lamelo, torej se gre skozi ta del nižji in dodan del, ki mu sicer rečemo tudi servisni del. In potem pridemo v pritličje in to smo zasnovali kot en velik skupni prostor, ki ga je pa potem ta sredinski element rahlo razdelil na jedilni del, kuhinjo z vertikalno komunikacijo, torej stopnicami, in pa dnevni prostor. Zdaj, glavna oblikovna posebnost notranjosti se zgodi ravno na tej sredinski poziciji, namreč dvojna višina na območju teh stopnic, oziroma tukaj je tudi kuhinja, povezuje pritlični in nadstropni del, oziroma mansardni del, in potem po stopnicah pridemo gor in je na eno stran hiše, govorimo o zelo vzdolžnem tlorisu, tako
Tako da na eni strani imamo spalni apartma za starše, na nasprotni strani pa pravzaprav 2 sobi za otroke. Bivalni del je izrazito svetel, saj naravno svetlobo dopolnjuje belina sten. V njem je na enem koncu udobna sedežna garnitura, kjer domači počivajo ob televiziji ali branju. Drugi del pa ponuja velik kuhinjski otok in jedilnico. No, tukaj v notranjosti pa nikakor ne moremo spregledati nevsakdanje umestitve stopnišča v središče prostora. Ja, res je. Mi sicer na to ne gledamo kot na nek hendikep oziroma degradacijo prostora, ampak kot nekaj, kar nadgradi prostor, kar ga v bistvu lahko dodatno oplemeniti. Seveda je to doseženo predvsem za to atraktivno steno, kjer nekako zapoje ta plemenit material, gre za furnir. Ravno ta element je tisti, ki potem takem povezuje celdnevni bivalni del in z elementom kuhinje, ki je v bistvu umeščen pred to steno, postane ta zadeva pravzaprav tudi center cele hiše. Ja, seveda, poleg samega oblikovanja, se pravi lepote elementa, ki je postavljen v prostor, nam je bilo pomembna seveda tudi še neka druga stopnja funkcionalnosti, se pravi ne samo stopnice kot stopnice. In nam je uspelo v bistvu zelo, kako bi rekel, prikrito ali pa zelo elegantno pod stopnice umestiti kar nekaj metrov omar, ker so stopnice relativno široke, so seveda omare iz obeh strani, ampak ko se giblješ okoli teh stopnic, omare zasnovane tudi na ta način, da nikoli ne dobiš občutka, da hodiš okoli omar, ampak dejansko hodiš okoli neke lepo oblikovane skulpture. Tanja, pri takem pogledu se mi najprej poraja vprašanje, ali lahko človek v taki kuhinji sploh kaj skuhane, da bi se urezal med tem, ko ti pogled vleče ven? Ja, res je, pogled je čudovit in te kar malo mika gledati iz lonca proti mestu. Kuhinja je pri nas središče sveta. Lahko bi jo primerjali z ognjiščem v stari kraški hiši, okrog katerega se je zbirala cela družina. In tudi pri nas je tako, s tem, da imamo še ta prekrasen pogled na Tržaški zaliv, ki navdihne še tako neveščega kuharja, tako da odkar sem tu, tudi sama rada kuham. In zato je treba imeti pri roki nekaj svežih zelišč, začimb, kakšen paradižnik, kakšno solato, tako da smo si umislili tudi mali vrtiček pred hišo. Blizu kuhinjskega otoka opazimo nenavadno mizo, ki ni prava miza, ampak delovna miza, kakršno so včasih uporabljali mizarji in ji po domače rečemo ponk. Kakšno vlogo ima ponk sredi modernih, slogovno opredeljenih kosov notranje opreme? Ja, to je pa tudi zanimiva zgodba. Namreč, ko se nam je rodil sin, sva potrebovala previjalno mizo in ker nam tiste plastične lesene niso bile všeč, sva si zamislili na stari bank, ki sva ga potem našla, je kupila in prinesla sem in je služil kot previjalna miza, zdaj pa je mizica za odlaganje. Med sprehodom po okolici, ki obdaja vilo, se oko ustavi na velikih rjavih površinah ograj, oblog in nevsakdanjih objektov. V bistvu ni železo, je korten in kombinacija korten, kamen, beton in zelenje se nam je bila vedno všeč, tako da smo pri gradnji sledili temu vzorcu, ki se seveda ponavlja čez celotno hišo. Pri tem imava tudi več elementov železnih, ki niso skulpture, ampak so neki industrijski predmeti, ki delujejo kot skulpture. Naj povem za šalo, da so nas vaščani prijetno presenetili, saj so nam po enem letu bivanja tu priredili eno zabavo in so nam pri tem naredili veliko presenečenje, ker so nam dali vaško ime, domače ime. Preimenovali so nas pri Ruznovih, kar pomeni pri rjastih. Ja. Tako da sva bila zelo prijetno presenečena in zdaj imamo svoje domače ime. Kako po toliko in toliko letih življenja v tej čudoviti hiši sami zdaj doživljate ta prostor? Ja, graditi hišo je kot začeti eno razmerje z nekom na novo
se pravi, s časoma postane del tebe in tako se je zgodilo tudi nam. Ta hiša je zdaj naš dom, v katerega se radi vračamo, v katerem se zelo dobro počutimo. Tudi najin sin, ko gremo kam stran na kakšno daljše potovanje, že po par urah reče, da bi rad šel nazaj v svojo belo hišo, kakor je on preimenoval. Kmalu vam pokažemo zgolj 18 kvadratnih metrov veliko stanovanje, ki nudi več, kot bi pričakovali. In vrt začinjen s prav posebnimi elementi. Krasijo ga edinstvene skulpture, ki jih umetnik izdeluje s strastjo in železno voljo. Ko govorimo o popolni belini, s tem mislimo, da so beli vsaj 3 od osnovnih elementov interjerja: tla, stene, strop, stavbno pohištvo ali večji kosi pohištva. Če so 3 elementi beli, bo belina vizualno prevladala in interjer bo deloval izčiščen in minimalističen, hkrati pa bo prostor videti večji. Tukaj je konkreten primer. Majhno stanovanje, ki se nahaja v središču Ljubljane, je bilo nekoč najemniško študentsko zatočišče. Iz ozkega, podolgovatega in temačnega prostora je oblikovalec interjerjev Igor Anđelić ustvaril majhno, vendar zračno zen oazo. Igorja sicer poznamo bolj kot fotografa, vendar pa se z oblikovanjem interjerjev ukvarja že od 90-ih let. Začel je z oblikovanjem javnih oziroma družabnih prostorov v naši prestolnici. Zanimalo nas je, kaj je tisto, kar ga v teh praznih, svetlih in minimalno opremljenih prostorih najbolj privlači. Predvsem mene v prostoru me zanima človek. Človek je tisti, ki obogati prostor. Ne pohištvo, ne, to je samo dekoracija. Ne. Ampak ta duša, ne, ali postavimo eno rožo v minimalistični prostor, bo ta izgledala kot velik šopek, recimo. Ne. V prostoru, ki je mogoče bolj eklektičen ali bolj napolnen, se pravi, bo treba dati lih obratno. Ogromen šopek, da bo prišel do izraza. Stanovanje je veliko vsega 18 kvadratnih metrov, vendar na prvi vtis deluje večje. Igor pri oblikovanju interjerja ni spreminjal tlorisa, izkoristil pa je visoke stropove in je prostor oblikoval v 3 nivojih. Ko sem vstopil v to stanovanje, me je seveda impresionirala sama višina stanovanja, sama višina prostora. Drugače je imel precej obliko hodnika, ne, nekako. Glede na starost zgradbe, ne, starost stanovanja tudi, ki se nahaja v Piano Nobile, se pravi prvo nadstropje v središču mesta, sem se zavedal tudi po drugi strani, da je recimo tukaj, da so zidarska dela recimo precej komplicirana. Ne. Potem sem pa pogledal še okno, recimo, ne, ki je bilo precej visoko, če dvignem nivo tav, da v bistvu dobim francoski balkon. Ne. S tem smo zadevo že precej valorizirali, skratka, ker ti potem stoje, recimo, ne, lahko opazuješ glavno ulico v mestu. Ne. Znano je, da prostor na videz lahko povečamo, če uporabljamo monokromatsko barvno paleto. Za Igorjeve interjerje pa je značilna uporaba bele barve. Tudi tukaj dominira bela, zato nas je zanimalo, ali je to njegova najljubša barva. Pri barvah zaenkrat nimam odstopanja, to je belo, to je nekako pravilo. Materiali so pa kar se da sodobni, skratka sledim vsem novostim na tržišču, recimo pred leti sem že, recimo salon Minimal je bil barvan z lateksom, recimo, ki je bil en prvih v Ljubljani takrat. Do takrat so ga edino bolnice uporabljale, ne, recimo, ljudje dostikrat mislijo, da je to oljnata barva, pa da stene ne dihajo, obratno. Barva je pralna, diha in obenem lahka za čiščenje, ne, recimo. Kar se tiče tav, uporabljam epoksi, zadnje čase mikrocement, veliko stekla, s katerim dobivamo prosojnost in volumen seveda samega prostora. Kadar vstopimo v minimalistično opremljen prostor, nas vedno najprej prešine, kako prazno oziroma pospravljeno je vse. Takoj zatem pa se vprašamo, kje vendar imajo spravljene vse možne osebne predmete, brez katerih si sami ne predstavljamo udobnega bivanja.
V samem stanovanju, če gledamo z tega minimalističnega pristopa, so recimo te površine zelo dobro izkoriščene. Seveda, vsak element lahko vsebuje, če lahko temu rečem, kontejner ali pa shranjevalno površino, kot recimo te stopnice, kjer imamo seveda tukaj omaro, recimo, ali pod sediščem, ki je tudi možno za shranjevanje. Kadar si v revijah ali na televiziji ogledujemo minimalistično urejene domove, si ponavadi mislimo, da je vse to le prirejeno za snemanje. Pogosto slišimo tudi komentarje, češ da gre le za arhitektovo muhavost, saj zagotovo tudi sam ne živi po načelih minimalizma. Vendar pri Igorju ta trditev ne drži. Tudi sam živim po tem načelu less is more ali manj je več. Čeprav v zadnje čase mi je mogoče bolj všeč pregovor less is enough, manj je dovolj. Zgolj 150 kvadratnih metrov meri okrasni vrt, ki smo ga obiskali v Unanih Goricah. Ni poseben toliko za voljo majhnosti, kot zaradi kreativnosti lastnika. Z izjemnim darom in železno voljo je okolica njegovega doma postala kakor pravljična dežela. Vrt Primoža Šinkovca je majhen, a veličasten, saj je začinjen s prav posebnimi elementi. Krasijo ga edinstvene železne skulpture, ki jih umetnik izdeluje s strastjo. Gospod Primož, kaj je tukaj nastalo prej, vrt ali kakšna železna krogla? Absolutno je nastal najprej vrt. Na tem mestu, ki stojiva, je bila od začetka cesta, ki je se dala iti z avtom okrog stare hiše. In leta 1997 so po naši ulici naredili asfalt. Tik pred asfaltom sem uspel narediti škarpo, pripeljal zemljo in tako se je začel. Potem pa 4 leta od začetka nastanka vrta pa so začele kapljati skulpture. Nekatere umetnine so narejene iz starih železnih predmetov, ki jim je umetnik vdahnil novo življenje. Bolj prefinjene skulpture pa oblikuje z upogibanjem in varjenjem gladkih železnih palic, ki jih pogosto oblikuje kot krogle. Krogle so meni zelo všeč, že v okrasnih čebulah se nahajajo. In cel naš sistem je iz krogel ven sestavljen iz atoma, pa potem na naše planete in tako naprej, naši atomi oziroma celice, vse je v krogu in v zadnjem času so me prevzele krogi in krogle. Pri oblikovanju živalskih skulptur Primožu pomaga žena Polona, ki je nadarjena za risanje. Mački, psi, vse v bistvu, kar je ploščat, želez, mi moja Polona nariše s kredo, da se dobro vidi in potem jaz s plazmo to spiham, rečem temu ven. Krokodila, ki je pa tamle tudi stoji, je pa z interneta fotografija in potem na karton narisana v proporc, malo ga pomerimo oziroma si predstavljamo 1/3, 2/3, koliko je kakšni odmiki in potem sem ga naredil krokodilovo glavo. Ta je bila ena zadnjih. Za izdelavo katere skulpture ste porabili največ časa? Dobro vprašanje. Največ časa mi je porabila v obliki grozdja obrnjena smrekca. Takrat je bila to namen, da bo novoletna jelka. Sestavljena je iz 171 krogel, fi 10 centimetrov. Začel sem tako, da je prva vrsta 18, druga 17, vsaka po eno manj do ene in jih je 171. In kot zanimivost lahko povem, da je to 550 metrov žice. 19 dni trdega dela, pozimi sem to delal, ker je bila olimpijada v Sočiju. Navdušen nad dobro glasbo je Šinkovec nedavno iz železa oblikoval violončelo, za katerega je dobil navdih ob poslušanju dueta Tu Čelos. Tu Čelos, to sta fanta, ki jih izjemno cenim. One dva iz znanih pesmi naredita priredbo in jaz sem starega pleha in železja naredil priredbo in tukaj je bila ena povezava. Če se ozreva po rastlinskem kraljestvu, kakšna so bila vaša izhodišča pri urejanju okolice, glede na to, da je vaš vrt izjemno majhen? Izhodišča, vsak dober vrt potrebuje dobro ozadje kot dobra slika. In tako sem posadil drevesa. Nekaj sta mi zapustila starša, tamle Tisa
in magnolija, ostalo sem jaz naredil z drevesi nek okvir, potem pa na same grmovnice sem šel. Veliko imam seveda trajnic, v tem momentu so orlice, prevladujejo irisi, nekaj ostali še tulipanov na prsteci. Tako da v tem času so barve tople, take vijoličasto roza. Ste se namenoma odločili za izbor takšnih barv zaradi tega, da bi majhen vrt deloval bolj umirjeno? Sploh ne, to je bil res naključje. Lahko povem, teh čebulj zdaj na vrtu je cirka 150-200, težko jih je prešteti. Pred 20 leti ali pa malo manj mi jih je tašča podarila, v enem pakeljcu jih je bilo 20 in to, kar danes vidimo, so se zasjale, ker so take, da se rade sejo in te čebule so tako prišle na vrt. Kolikšna je kvadratura tega vrta? Na tem delu, kadele stojiva, meri 150 kvadratnih metrov. Ob hiši, pred hišo pravzaprav je predvrt, mu lahko rečeva, in meri cirka 30 kvadratnih metrov. Majhen vrt učinkuje precej večji, kot je v resnici, saj je lastnik posadil večino dreves na rob parcele. Hkrati je poskrbel, da bujne rastline ne zastirajo pogleda v zeleno kraljestvo. Drevesa, ki jih vidimo tudi okrog, so porezana tako, da te objamejo z vrha kot ena roka prijatelja ali pa partnerja. Glede na to, koliko je vrt res majhen, je usupljivo, da so 4 bukve, ena s plenifolium, ena tam nazadnje je povešava in 2 stebraste. Potem pa imam okrasno jablano parocijo, 3 gabre, enega, ki je zelo počas rastoč, monumentalis. Na srečo mi je ostalo še 7 pušpanov pri teh težavah, ki so danes to veščo. Kako pušpane ohranjate pri življenju? Nažalost pesticidi, ker drugače grejo v enem tednu in je konc z njimi. Ob rondoju pod skrivenčeno lesko je lastnik poskrbel za kanček črnega humorja. Ta rondo pravzaprav je tak, da je to grob današnjega poimenovanja Hans. To je nemški vojak, ki je vstal od 2. svetovne vojne. Kaj imate pokopalnega tukaj? Ja, njegovi škornji so klele, pištolo je imel in nemška čelada je še danes ostala na tem mestu. Okostja pa ni spodaj? Okostja pa ni. Aha. Dvoriščna greda pa je zgodba zase. Tam imate smreko, skalo, kažipot in vse skupaj spominja na pohodniško-hribovsko točko. Ta greda je nastala tako, da je na tem mestu bila majhna kuhanca, ker je bila pri nas doma majhna kmetija. Bil je vgrajen kotel, kjer se je kuhal za prašiče. Seveda ob podrtju je tukaj zazevala luknja, pripeljal sem novo zemljo, potem pa opremil sem en kamen še tako, da sem mu prišvasal v zgornjem delu star krmp, v tem predelu kelo, nosnice in spominja na zadnjo kravo, ki je živela v našem hlevu. Zid, ki je za vami, je star tukaj le 4-5 let in v njem sta vgrajene 2 lince, pred njima pa 2 kovinske plošče. Ena ima napis Giardino Ramazzotti, druga pa je v obliki oziroma je proporc okna na hiši, velikost. In zvečer je res dober sij te svetlobe po te opeki, ki je postavljena not in ven. Zakaj Ramazzotti? Ramazzotti je z mano že od leta 1993, sem njegov eden največjih fanov, mogoče celo največji v Sloveniji in ga skratka obožujem in tudi pevsko imitiram. Certi amori regalano un'emozione per sempre, momenti belli che restano così nel cuore della gente. La gente di Slovenia più no. Grazie voi. Če so vam med gledanjem oddaje vsaj enkrat zasijale oči, če se je izvil vzklik navdušenja in se vam je porodila kakšna zamisel, kaj bi lahko spremenili pri sebi doma, ne zamudite naše naslednje oddaje. Že ta hip pa lahko še več dobrih idej za ureditev doma najdete na naši spletni strani www.tvambienti.si. Želim vam veliko dobrih načrtov do prihodnjega tedna, ko vam pokažemo
Vilo družine Tomažič, ki obnovljena in osmišljena, predstavlja ugleden arhitekturni dosežek in pomnik slovenstva v Trstu. Ter prenovljeno podstrešno stanovanje v staromeščanski hiši, ki je veliko več kot le klasična mansarda.